uspešno dojimo drugega fanta, oziroma dojim, in smo se odločili, da se pridemo podružiti z mamicami, ki pišejo isto zgodbo kot mi. Zagotovo je zlata vredno, da se lahko mamice med seboj izmenjujete mnenje. Res je, sploh zdaj po tem korona času, ko je bilo tega toliko manj in ja, ta druženja so taki balzam za dušo, no. Da malo izmenjaš mnenje, da vidiš, kak grem drugim, da vidiš, da nisi edini v kakej situaciji neprijetni, tako lušno. Druženje, v bistvu imam prvo rojenko, tako da v bistvu smo prišli na druženje in pa v bistvu po nove informacije glede pralnih pleničk, nosilk in pa v bistvu nošenja z trakovi naših malčkov. Najbolj naravni način hranjenja svojega otroka in mislim, da bi nam v bistvu moglo biti dovoljeno kjerkoli brez nekih čudnih pogledov in tega. No, tako da. Ljudje ustvarjamo, ne? Za mene to ni doben tabu, tako kot ni tabu, da daš dvoletniko štručko nekje v parku za jest, tako ni tabu tudi dojenčko ponudi dojko. To se mi pa res zdi nekaj najbolj naravnega, no.